Ja. Sem pa usijal z njem 3-2, kurec. Tebe so pozajeni za kamer mala, ali kaj? Prosti? Tebe so pozajeni za kamer mala. Ja. Veš kaj, mene una dvorana ful slabška ta, ne. Mislim, ja, jaz tam vse sem šel na blef. Kle vse vidim, kva se dogaja. Tu če zajebam, vem, kva sem približen, zakaj sem zajebal. Tam sem pa, tam se mi zdi pa kar klopam, kje v tri dni. Ja, pa svetlova je, mislim, kle se je res dobro vidno. Ja, iskreno, ne da bi je ful upravičeno zmagal, odličen igro, ampak meni tam, meni kle bolj všeč. Ja, meni tam ni všeč. Ja. Ta dvorana je pa... Če igraš tu, igraš ja. Tu. Pa ne tako. Ajde, Martinus, ajde. Ja,
Tak,
Dobre, dobre, dobre. Ti sam buči. Martin, ti ti si aktivan, pa ne biš pišao. Znači? Odlično, odlično. Ja, gledaj, če sezono... A prvi se, dvorana plaća.
Nadalje.
In je špilo njihov najslabši igrač. Tako se pravi špilo s Ferrarjem, 3-4, ko si se pripelo 80 km. Ja, to je Peter, ki je igrače? Ne, Peter je šel. Ne, kura, on to ni. Kura samo tem, špilo je njihov najslabši igrač. Je zgodno, veš kaj dobro, ki je dobro. Je špilo s Ferrarjem. Sam rekel, da je rekel, da ne. A boš kaj zgodno, ki je dobro. Ne, ti zgodno, ti premagaš, ne, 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 tudi ko zmajo v ekipi, se ni hoče zmajo zmajo, in se se pelo, što še, in to je zato, in potem, potem pa zadnje posluško, potem pa bodo telo prvič, drugi smo mi zmeni na špilan, meni je nič več, desetni prerik, da boš lahko prišel, in se rekel, ja, bom lahko prišel, ja, prišel, ja, prišel, ja, prišel, ja, Zato da potem tu je nekdo je, da se izpada 106. Jo, jaz sem malo nič. Prvo sem rekel, da je 10 evrov, če vam ni panika, da bi se čelili za kako. Pa, zdaj smo skušal, prvo mar ti nekaj panike. Pa, te stvari je dobro, te stvari je dobro. Pa, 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 čisti mi, brez vezi. Druga opcija je, recimo Cara, Cara veš tu da Ja mi dao vas popis Čikovija, Ja. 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 Ja
Ajde,
Edo, samo mehko. Mehko. Oh!